Nocoj je moja gostja Mila Turajlič, beograjska režiserka in scenaristka dokumentarnih filmov. Srečala sem jo na Tržaškem filmskem festivalu, kjer so predstavili njen novi filmski projekt, zgodbo enega človeka v 2 filmih. Gre za fotoreporterja in kamermana Stevana Labudovića, ki je v nekdanji državi Jugoslaviji spremljal predsednika Tita na njegovih popotovanjih. O tem govori prvi film z naslovom Neuvrščene scene. V drugem dokumentarcu pa spremljamo Labudovićevo tajno misijo v Alžiriji v obdobju alžirske osamosvojitvene vojne. Med Alžirsko osvobodilno fronto je Labudović posnel 62 km filmskega traku. Ali lahko rečeva, da se je ta zgodba začela prav tu, kjer midve zdaj sediva? Jer možemo reći da se ta priča počela baš ovdje gdje sad nas gdje sedimo? Pa možemo, apsolutno. Stevan Labudović je bio njegov prvi zadatak kada je postao... Seveda, apsolutno. Saj je bila prva naloga Stevana Labudovića, da postane dopisnik beograjskih filmskih novosti v Ljubljani. In ker je bil to čas tržaške krize, hkrati pa je bil kot dopisnik najbližji mejnemu prehodu z Italijo, je začel na skrivaj hoditi na tajne misije snemati, in sicer o tem, kaj se dogaja v conah A in B, brez posebnih dovoljenj. Med dokumenti sem našla veliko stvari povezanih z obdobjem, ki ga je preživel v Ljubljani in v Trstu. Za filmski material, ki ga je posnel v Trstu, je osvojil naziv najboljšega dopisnika filmskih novosti in tako je bil izbran za posebnega snemalca, ki bo predsednika Tita spremljal na njegovih potovanjih miru. Toga da bude izabran, da bude snimatelj koji prati predsednika Tita na njegovim potovanjima mira. To je bilo leta 1948-49. To je bilo 48-49. Dakle, on je 48. se zaposlil... Leta 1948 se je zaposlil v organizaciji filmske novosti. Tako je bil poslan v Ljubljano in že leta 1954, ko se je predsednik Tito prvič odpravil na pot v Indijo in v Burmo, ga je že spremljal na njegovi poti. V Burmu je on dodeljen na prati Tita. Kaj so v bistvu predstavljale te filmske novosti? Šta si ustanovila, šta su u suštini te filmske novosti? A filmske novosti su bile filmski studio koji je nastao već... Filmske novosti so bile najprej filmski studio, ki je nastal med drugo svetovno vojno kot filmska sekcija vrhovnega štaba partizanskega gibanja. To je bil filmski studio, ki ga je upravljala takratna zvezna vlada. V bistvu je bil to neke vrste politični filmski studio, ki je imel jasno določeno nalogo, da dokumentira politično, družbeno, ekonomsko, kulturno in športno življenje socialistične Jugoslavije. To je bila nekakšna vizualna filmska kronika celotne zgodovine nekdanje države. Filmska kronika cele istorije socijalističke Jugoslavije. Recimo, pošto su bili žurnali koji su svake nedelje prikazivani u bioskopima, to je naravno period pre televizije. Naprimer, to so bile razne novice, ki so jih zavrteli v kinodvorani pred samim začetkom filma. To je bilo seveda obdobje še pred pojavom televizije in kino je bil edini prostor, kjer so ljudje lahko gledali gibljive slike političnih osebnosti. Več kot polovico teh nedeljskih novic je bilo posvečeno Titu in njegovim dejavnostim. Filmski studio je v bistvu spremljal življenje predsednika Tita. Danes bi Labudovića težko primerjali s fotoreporterji, ki spremljajo razna vojna žarišča in se spostavljajo življenjski nevarnosti. Kakšen lik snemalca je Labudović predstavljal za tisti čas? Zapravo, kakav lik je on bio za ono vrijeme? Pa on je bio jako zanimljiv čovjek, dakle rođen u Crnoj Gori sa već 14 godina. Bil je zelo zanimiva oseba, rojen v Črni Gori. S 14 leti se je kot mladoletni fotograf pridružil partizanskemu gibanju. Že takrat je začutil strast do fotografiranja in do politične pripadnosti. Skozi celotno kariero je ti dve zadevi strastno spajal med seboj, ter svoje globoko politično prepričanje v boju za neodvisnost, za svobodo ter odpravo vseh krivic in zatiranja ljudstva. Vse to je tudi sam intimno doživljal, ko je bil mlad. Ajde kažem nekakvoj borbi za nezavisnost ili za slobodu, zato što je on to intimno doživeo kad je bio mlad. Ali se je sploh zavedal, kaj počne? Da li bi on svjestan u suštini šta on radi? I jeste i nije. Dakle, on je bio zaposlen u filmskim novostima. Dakle, on je zaista bio snimatelj jedne državnog filmskog studija. Je in ni. Zaposlen je bil pri filmskih novostih. Dejansko je bil snemalec državnega filmskega studija.
Vse, kar je posnel, je bila njegova naloga, da spremlja predsednika Tita ali pa da gre v Alžirijo snemat alžirsko gibanje. To, kar me je fasciniralo, je bil način, kako je to počel, s kakšno neverjetno strastjo je šel na teren, da bi ujel in dokumentiral en sam trenutek. Vse to je počel z neverjetno predanostjo. Jednim potpunim unošenjem sebe, jednom potpunom posvešćenošću za to što radi. To je bilo nujno, da ste zgodbe zmontirali v 2 filmskih verzijah. Priču dala v 2 dijela, v 2 filma. Ja sam na kraju zaključila da nisam ja krenula praveći 2 filma, ja sam krenula pravim jedan film Stevanu. Šele na koncu sem se odločila, saj nisem želela posneti 2 filmov. Moja ideja je bila, da posnamem film o Stevanu Labudoviću, da skozi njega predstavim to nenavadno politično obdobje. Labudović ni bil samo priča dogajanja, bil je hkrati tudi soudeleženec. To sem dojela poznaje, v obdobju zelo dolge in zahtevne montaže. Ugotovila sem, da moram povedati 2 različni zadevi na 2 različna načina. Prva zgodba pripoveduje, kako smo sploh prišli do teh pozabljenih filmskih trakov, ki predstavljajo dragoceni vir dokumentov o prvi konferenci neuvrščenih v Beogradu leta 1961. Stevan Labudović, kot Titov snemalec, je lahko do popolnosti dokumentiral rojstvo nekega političnega gibanja. S kamero je ujel vse pomembne politične osebnosti in govore, ki so takrat predstavljali iniciative svetovnega pomena, rojstvo novega tretjega sveta. Taj stvaranje trećeg sveta. A drugi film je zapravo pokušaj da se kroz... V drugem dokumentarcu pa predstavljam posnetke, ki so nastali v obdobju alžirske osamosvojitvene vojne v letih od 1954 do 1962, s katerim je Alžirija dosegla samostojnost. Ta drugi film je neke vrste poskus, kako lahko skozi ta filmski material, ki je bil posnet kot dnevniški zapisi in pogovori s sobojevniki, analiziramo, na kakšen način so te filmske informacije pripomogle, da so si Alžirci pridobili svobodo. Koji su slobodački pokreti zapravo koristili filmsku sliku da bi izvojevali svoju slobodu. V filmu tudi pokažete, kako se o tej alžirski osamosvojitveni vojni popolnoma drugače poročali takratni francoski mediji, neke vrste francoske filmske novosti. Kao neki tip francuskih filmskih novosti, a sa druge strane šta je on snimao? Apsolutno, dakle ovdje se radi o jednoj propagandnoj borbi i dakle on vrlo otvoreno kaže... Absolutno, saj gre za vojno propagando. Labudović sam zelo odkrito pove, da je bil propagandist, da je bilo to njegovo osnovno delo. Obstajata 2 propagandi, pravi, pozitivna in negativna. V bistvu je to bila vojna propaganda, saj je Francija kot kolonialna sila vsem lokalnim prebivalcem prepovedala kakršnokoli fotografiranje ali snemanje. Labudoviću je to uspelo. Zato je Jugoslavija kot zaveznica Alžirije prebivalcem poleg vojaške opreme in orožja ponudila tudi filmske posnetke. Dakle, da omogući alžirskom stanovništvu da vide slike svoje borbe i da onda slike te njihove borbe... Teh posnetkov niso videli samo Alžirci. Kot dokazno gradivo so potovali po celem svetu. Vsi so vedeli, da Alžirija, ki je bila 130 let del francoskega kolonialnega imperija, osvobodilne vojne ne more dobiti na bojišču, ampak samo po diplomatski poti. Zato so potrebovali medijsko propagando in ti filmski posnetki so bili vključeni v njihovem boju za svobodo. Pozicioniranje filmske slike kao jednog ključnog elementa zapravo u njihovoj borbi za slobodu. Labudović je snemal tudi v drugih državah Afrike, ni bil samo v Alžiriji. Nije bilo samo Alžirija. Mi smo se bavili Alžirom zato što je to daleko najvažniji, ja bih rekla prvo zato što je prvi put da Jugoslavija na taj način učestvovala. Alžirija je bila pomemben del te politične zgodovine, ker je Jugoslavija prvič sodelovala v neki osamosvojitveni vojni. Snemanje je trajalo 3 leta. V tem obdobju je Labudović posnel 83 km filmskega traku. To je bila tudi zanj najbolj neverjetna epizoda v njegovem življenju, ki je zasenčila vsa druga potovanja. V tistem obdobju je za filmske novosti sodelovalo kar nekaj fotoreporterjev in filmskih snemalcev. Znana legenda je bil Dragutin Popović. Labudović je bil poslan tudi v Gazo, kjer je snemal voditelja Jasarja Arafata in palestinsko osvobodilno organizacijo, vendar nikjer ni bil na tak način angažiran, kot je bil prav v Alžiriji. Kao taj prvi angažman u Alžiru. S Labudovićem ste se prvič srečali na filmskem festivalu v Maroku in tam ste se tudi seznanili z njegovim obdobjem v Alžiriji.
Bili pa ste presenečeni, da ga v Beogradu nihče več ne omenja in da ni obstajal noben zapis o njegovem delu. V filmu tudi prikažete, kako v nekem alžirskem muzeju mladim učencem predstavljajo predmete, ki jih je med vojno imel Labudović vedno pri sebi. Da, on je u Alžiru, ga smatraju za filmsko oko alžirske revolucije i zaista mu je na lep način odata počast. V Alžiriji ga imenujemo filmsko oko alžirske revolucije. Kot vojni junak je počaščen na najlepši način v Alžirskem vojnem in zgodovinskem muzeju. Res sem imela priložnost, da sem videla, kako je učiteljica pripeljala svoje učence in jim pred njegovimi razstavljenimi predmeti razlagala, kaj je pomenilo vojnim osamosvojiteljem, da jim je nekdo prišel pomagati iz tuje dežele. To se mi zdi pomembna lekcija mladim, da izvejo o tej transnacionalni solidarnosti iz obdobja gibanja neuvrščenih, saj je od njega ostal zgolj zgodovinski spomin. Labudović v nekdanji Jugoslaviji ni bil znan. To je bila posledica nekega splošnega družbenega stanja in brisanja jugoslovanske zapuščine. Ne skrbimo za ohranjanje jugoslovanskih arhivov, nihče več ne govori o tem, kaj je bila ta Jugoslavija, in to tudi ni v interesu nobene politične oblasti nekdanjih republik. Labudović je žrtev te pozabe. I on je prosto žrtva tog zaborava. Stevana Labudovića ste spoznali leta 2017, kmalu zatem je umrl. Gotovo je bil presenečen, da je zanimanje za njegovo delo obudilo neko mlado dekle. Par godinama je stvarno stvorila 2 filma. Dakle, on je imao 87 godina kad smo se upoznali. Ja sam shvatila to stvar koju moram odmah. Ako ću da snimam, to mora bude odmah. Ko sva se spoznala, je bil star 87 let. Vedela sem, da če ga želim portretirati, moram to storiti takoj. Prvi dan snemanja je bil dan, ko sva se prvič srečala v Alžiriji. Najbolj ga je zabavalo samo snemanje, saj se je nehote vrnil v svoje profesionalno delo. Kljub visoki starosti se ni upiral, da sem ga vodila enkrat sem, drugič tja, na vse je bil pripravljen. Vrnil se je v dinamiko nekdanjega snemalca, ki ga je vodila skozi vse življenje. Med snemanjem filma sem ugotavljala, kakšen je bil nekoč kot profesionalni snemalec. To mi je bilo božanstveno, da gledam, jaz sem tačno mogla da vidim ko je on bio i kakav je on bio kad je bio snimat. V 3 letih smo potovali po Črni gori, snemali smo na ladji Galeb, največ v Alžiriji, pa vse tja do New Yorka. Ta čas snemanja dokumentarnega filma mi veliko pomeni. Zelo sem hvaležna, da sem ga lahko preživela z Labudovićem. Vem, da mu ni toliko pomenilo, da ljudje izvejo, kdo je bil in kaj je delal, ampak da te filmske posnetke vidi čim več ljudi. Ti arhivski snimci zapravo ponovo vide. Pravite, da je dobesedno na novo oživel, ko ste skupaj snemali, pa so filme že videli v Franciji? Da li su ga Francuzi vidjeli? Da li će ga vidjeti? To je sad veliko pitanje, jel? Veliko pitanje, dakle, već u fazi financiranja ovog filma, pošto je koprodukcija sa Francuskom. Ja, to je veliko vprašanje. Že v sami fazi financiranja, film je nastal v koprodukciji s Francijo, je prišlo do nenavadnih situacij. Lani, ko so v Alžiriji zaznamovali 60 let samostojne neodvisne države, moj filmski diptih ni bil zaželjen. Niso ga hoteli prikazati na francoski televiziji. Potrudila sem se, da danes filma potujeta po raznih festivalih Afrike in Azije. V beograjsko distribucijo prihaja sredi marca. Premiera je že bila na festivalu avtorskega filma. Druga velika premiera pa lani decembra v Alžiriji. Udeležili smo se je še nekateri živeči soborci in prav s to projekcijo se je filmski material nekako vrnil domov. Vem, da bi Labudoviću predstavitev obeh filmov prav v Alžiriji pomenila največ. Važno što su se desile. Mila Turajlić, film ste snemali in montirali dolgih 7 let. Zakaj vas je tako prevzel? Zašto ste ga uopšte snimali? Pa meni se nekako činilo da je jako važno da se prisjetimo da je postojala ideja nesvrstavanja i da se prisjetimo da je postojal nekakav projekt. Zdi se mi zelo pomembno, da se spomnimo, da je obstajala ideja neuvrščenih, ideja neke tretje poti, še posebej za male države. In še nekaj, ko s svojimi filmi potujem po festivalih vzhodnih dežel, naprimer v Indijo ali pa v afriške države, kot so Tunizija, Alžirija ali Egipt, in ko povem, da sem iz Srbije, nimajo pojma, o čem govorim. Če pa rečem, da sem iz Jugoslavije, je sprejem popolnoma drugačen in ta občutek spoznanja me vedno zelo prevzame.
Zato sem že odnegdaj želela posneti film o teh nevidnih vezeh, ki prihajajo iz časa gibanja neuvrščenih, ko so se mali narodi zaradi koncepta solidarnosti želeli združiti. In ta dva dokumentarna filma sta poskus, da bi ta nevidna zapuščina sčasoma postala vidna. Mislim, da ako je ovaj film bio išta, bio je pokušaj da se to neko nevidljivo nasleđe učini vidljivim. Mila Turajlič, vaš dokumentarni prvenec, Cinema Comunisto, vas je odnesel v svet in tudi vi ste potovali z njim in ostali v Parizu, kjer zdaj živite. Vaš život je rad v Parizu? Pariz je postao meni odredište negde pred kraj studija kada sam razumela da je to možda jedno još redkih... Pariz je postal moj cilj nekje pred koncem študija, ko sem ugotovila, da sem v eni od redkih dežel, kjer dokumentarni film pomeni film, igranje celovečerni film pa umetnost in tej filmski umetnosti v Franciji namenjajo veliko prostora. Ko so bili moji filmi sprejeti v francosko distribucijo, so jih prikazovali v vseh kinodvoranah po državi. Vsi mediji so se razpisali o njih, sprožile so se debate, dialog v zvezi z mojim delom. Začela sem sodelovati s francosko producentko, s katero sodelujem že 10 let. In tu sem si ustvarila tudi družino. Ajde kažem, odredica na kraju odvela i na činjenicu da sam svoj privatni život zasnovala u Parizu. Mila Turajlič, puno hvala. Hvala.